Namesto tega brezveznega videoposnetka bi bil tu lahko vaš oglas. Radio Kaos. Spoštovane in spoštovani, Radio Kaos na 3KW.radiokaos.info in na 60. TV kanalu Ljubljanskega kabla in ter seveda na vaših mobilnikih. Če imate unešene in upisane prave naslove na UMTS in Edge aparatih, nas lahko seveda gledate in poslušate v živo ter na zahtevo. Tema današnjega zgodnega dopodneva je, ne boste verjeli, balet. Naš gost v studiju je gospod Jašo Trin, umetniški vodja baleta Ljubljanske opere in baleta. Dobar dan. Dobar dan. Pravzaprav, dobro jutro. Še skoraj, ja. Umetniki malo pozneje vstajamo. 10. ura je približno takrat, ko vam sonce začne gledati iz oči. Dnevni ritem se začne ob 10. Ja. Ja. To je seveda normalno, ne samo zaradi fiziku, ampak najbrž tudi glavo je treba ustrezno prezračiti. Kako pravzaprav živite baletniki? Zelo neenakomerno. Se pravi, dnevni plan se tedensko spreminja. Odvisno je tudi od tega, ali so predstave ali ne. Temu primerno delamo tudi do 11. zvečer in zato potem zjutraj malo kasneje ostanemo. Za igralce, ne za baletnike in recimo operne umetnike, za igralce bolj, ne? No, pa mogoče za pevce tudi, no? Niti ne vem. Je značilno, da si dajo duška ponovadi po dobri primeri krepko noč, čeprav je že naslednji dan prvo ponovitev. Pri baletnikih je to malo mečke nerodno, ne? Mislim, nerodno, pač naslednji dan moraš biti spet v formi, da se lahko prezentiraš, to je predispozicija. Ampak tudi mi se emocionalno raznesemo na odru. In jaz mislim, da je to ta ventil za vse umetnike in igralce in pevce in jasno tudi baletnike, da po eni uspešni premieri, ko si res vse oddal od sebe v predstavi, da potem tudi temu primerno praznuješ eno uspelo predstavo. Zato je seveda modro načrtovati prvo ponovitev kak dan kasneje, ne? Ja, ampak publika pa hoče gledati. Seveda. No in najbrž bo tole, ker boste jutri zvečer premierno postavili na odr. Ha, ena od dvoran v Ljubljani, ne? Ki pa seveda najbrž ne bo opera. In to vas, spoštovane poslušalke in poslušalci, posebej opozarjam za tega, ker bova med pogovorom zastavila tudi nagradno vprašanje in namenili bomo dvema poslušalcema, poslušalkama, po dve vstopnici za premiero Yin in Yang. Vzhodnjaška filozofija dveh nasproti, ki sta ponavadi moški in ženska. Ponavadi, gre se predvsem za nasprotja. Vsekakor v našem večerju sta ta glavni pravzaprav nasproti moški in ženska, vendar je celotna rdeča nit tega večerja so generalna nasprotja. Tu se začne pri glasbi, ker je na eni strani Bachova šakona z elektronsko glasbo in brazilsko batukado v drugem delu. Res, kako gre to skupaj? Skupaj ne gre, ampak so nasprotja. In v vsakem nasprotju, tudi če se pogleda znak Yin Yang, je v črnem delu bela točka in v belem delu črna točka. In tako da vsaka nasprotja imajo nekaj tudi skupnega in zato na koncu gre vseeno skupaj. Ja, če ne drugega, prvo piko, ne? Točno tako. Vdih in izdih v enem telesu žari merjene moči. To je slogan, geslo, ki je zapisan ob haikuju Nine Kolar, ki je v bistvu nek logo te predstave. Gre seveda za znamenito obliko Yina in Yanga, ne? V svetlosivi in temnosivi, da ne rečem črni in beli, ker bi ne gre skupaj barvi. V tistem krogu, ki je znamenitim poševnim mesom, ne, nekako razdeljen točno na polovico. Jasno, da ste hoteli sporočiti najbolj ta dva nasprotja, če pa bi
drobnogled, oziroma recimo ta haiku, bi videli, da ga sestavljajo pravzaprav telesa. No se, mi smo plesavci. Mi, če hočemo nekaj izraziti, nekaj pokazati, to naredimo skozi gib. Ne moremo govoriti, čeprav je tudi govor upleten v predstavo, ampak s tem govorom ne izražamo naša čustva, to je samo kot spremljevalno sredstvo. Tako da telesa so vsekakor v ospredju in z gibi, različnimi gibi, ponazarjamo pač ta nasprotja in tudi gibanja so različna v različnih delih predstave. Jaz predlagam, da našim poslušalkom in poslušalcem takoj sporočimo pravzaprav prvo vprašanje. Prvo vprašanje seveda glasi, kako je naslov prvega baleta, prvega baletnega večera, če sem bolj natančen, v letošnji sezoni opere in baleta, se pravi Ljubljanske opere, baleta Ljubljanske opere, sezoni 2007-2008. Kakšen je naslov in potem, če bo pa recimo volje za pogovor, pa bomo recimo tudi od teh moških in ženskih, ne samo o teh, ampak principih, nasprotih, morda še kakšno spregovorili s poslušalko, s poslušalcem. Pokličete nas lahko seveda na nič ena, se pravi Ljubljanska mrežna skupina 242-9628 ali na številko, po moje iz srežje mi omenjajo, da je najboljše, da je ta številka fiksna številka, če pa imate pri roki in nas poslušate, morda čez mobitel lahko tudi s povratnim klicem pošljete oziroma SMS sporočilo na 051-322-500. Vprašanje torej glasi, kako je naslov prve baletne premiere te sezone Ljubljanskega baleta. Odgovore pričakujemo na številko 242-9628, se pravi, če uporabljate fiksne telefone in če nas boste počastili z vašim odgovorom z SMS sporočilom na številko 051-322-500, 322-500. Res je jesen, res je megla. Tole, kar boste slišali, je nekaj valjajočega se sparo, parni valjak. Ni posebej baletna muzika, ampak za tole jutro bo kar prava. Sve je tako daleko. Spoštovani, Radio Kaos je tukaj in naš gost v studiju, gospod Jaš Utrin, umetniški vodja Ljubljanskega baleta. Če rečeva besedo, kako bi to imenovala, ja, batukada ste omenili, recimo drug del glasbe, predstave, ki baletne predstave, ki je na sporedu jutri, reciva, no, ponovimo še enkrat, gre za naslov Yin in Yang. Kaj pravzaprav imajo Brazilci s tem svetaškim principom? Ja, to, da je mogoče nasprotje zahodna Brazilija za vsodom, mogoče. Ampak gre se enostavno za to kombinacijo med recimo brazilsko narodno oziroma nacionalno glasbo, se pravi bobni, z klasično Bach, Busoni in Chacono in elektronsko glasbo nekje v sredini ali na drugem koncu. Se pravi, kombinacija v bistvu treh, če rečemo generalno, zvrsti, ne? Jasno. Pa dveh baletnih kosov. Vse skupaj ne traje predolgo, ne? Sicer ne? Dva dela vsak. Uro pa pol skupaj. Z odmorom. Z odmorom. V odmor je potrebno seveda zato, da si publika najbrž oddahne od ženske lepote in seveda glasbe. Kaj še le giba? Oddahne, jaz upam, da bojo še bolj želeni, potem še drugega nasprotja moških. Ne, rekli ste namreč v prvem delu pogovora, da se umetniki, plesavci, koreografi raznesete po odru in najbrž z odra. Moram reči, da take oznake recimo umetniškega poustvarjanja in čustvovanja še nisem slišal. Umetniki se ponovat razdajajo, se dajo publiki, kaj ste jim nekaj v tem smeri ali pa v tem spislu. Moram reči, da sem presenetil s tem izrazom, kar nov, za to rabo. Ampak, če sem rekel, da je odmor mogoče potreben za to, da se
publika vendarle na nek način oddahne, oddahne teh strati, od teh pričakujem neke baletne polnosti. Bach bo seveda rekel pričakovana glasba, ne? Koliko bo pričakovana, bojo razočarani, ker je pravzaprav Busonijeva glasba, ampak Bach je napisal šakona za violino in to je ena najznamenitejših šakon v glasbeni zgodovini. Busoni pa je priredil za klavir, tako da pravzaprav je Busoni prireditelj Bachove glasbe. Ki se izteče, če sem jaz prav razumel, v zadnjem delu v elektronski modus. Prvi del večera je nekako razdeljen na elektronsko glasbo, na šume, na govor in na šakono. Prvi del govorijo tudi baletniki ali govori... Ena pesavka. Ena pesavka govori. Ste najbrž posebej vadili glasovno? Ne, zato ker je to spremljevalni zvok. Ona ne izvaja to kot ena igravka, ki bi s tem, da jo plesavci razumejo in to nanesejo na zgodbo, ki se dogaja na odru, ampak enostavno kot spremljevalni zvok. Son, ne, se pravi, ne, nek zvok kot tak. Aha, se pravi, v redu, zanimivo, posebej, no, izziv, ne, zavidite. Jasno, in enostavno, da izrazimo, oziroma pokažemo različne izraze, se pravi in gibalno in zvokovno, glasba, glas, pač, da čim več stvari, medij uporabimo. Koreograf Leo Mujič, je bila koreografija posebej zahtevna, je scenografija taka, mizanscensko je stvar pregledna? Scenografije ni. Odr je totalno prazen, nobenih kulis, samo reflektori, zelo bazično, tako da res v ospredje pridejo gibi plesavcev. Kar se pa koreografije tiče, je pa izredno zahtevno. In to je tudi bil en razlog, kateri Leo Mujiča poznam iz mojega časa v Nemčiji, je pravzaprav odrastel z svetovnimi koreografi, kot so William Forsythe in Maurice Béjart. In ima to izredno zahtevno tehniko že v sebi in zdaj še pa dodal svojo domišljijo zraven in je to kaj res... Kaj so to nenavadni gibi, ali kaj je to? Zelo nenavadni, tudi če samo povem, da so vse plesavke pravzaprav poškodovane, mislim, bojo na odru v totalni formi, ampak enostavno se gibljajo na način, na katerega niso navajene. In tudi publika mislim, da bo presenečena, da nekdo s svojim telesom lahko take stvari sploh proizvede. Se pravi, da je to tisti del baleta, ki ga poznamo recimo tudi v slovenskem prostoru, v Ljubljani, bolj kot gib, kot umetniški gib? Jo, to je nevarno. Oznake mislite? Še vedno nismo gibalci. To vedno moj oče tako primerja, da plesalec ni samo gibalec, ampak enostavno je način giba, ni v nobenem predalu. Razumem. Je nekaj čisto novega in plesalec mora biti in klasično izobražen, in v totalni formi in še mesec dni se je moral naučiti novega sistema gibanja. In vedno, kadar nekaj ne znaš, delaš na silo in potem pride pač do poškodb in skozi delo se potem na to navadiš in potem prisvojiš ta nov gib. Če sem uspel pravno hitro prešteti, gre za 20 plesavk krati ali posamično odru? 9 plesavk in 8 plesavcev, plus ena pianistka v prvem delu na odru. Aha, pravi, v bistvu izvajajočih... gre za 9 v alternaciji, ne? Vsak ima pa svojo alternacijo. Ja. Ne? Se pravi, hkrati jih je pa po 9. 9, ja. Ni posebej solistične vloge ni? Ne. Vsi so več ali manj enakovredni in v tem prvem delu, ki je pač krstna izvedba prav narejena za ljubljanski balet, smo lahko malo se bolj pozabavali pravzaprav z temi programiranimi družbenimi vedenji. Se pravi, vsaka plesavka pravzaprav pokaže na nek način te neke stereotipe. Recimo najbolj ekstremni je mogoče tip tajnice, recimo. Ena plesavka je v čevljih s petami in tudi se malo pozabavi. Sicer ne, ona je ta z mikrofonom, ki govori, tako da ima pač neke tehnične pripomočke, ampak se pač malo zeza z pitjem kavice, govorjenjem. Upam, da tajnice po Sloveniji ne bojo užaljene, ampak enostavno se pozabavljamo malo z temi stereotipimi, ki pa jasno niso generalni. Še kakšna druga vloga, taka zanimiva, kaj sem, ki recimo za žensko
ni tako običajna. Je, mislim, ne, vse to je običajno pravzaprav, vse to vsakodnevno, ampak enostavno ena je potem starejša ženska, ena je bolj kot otrok, kot bebica in temu primerno so gibi malo bolj nebogljeni. Enostavno paleto smo, jasno, to je nemogoče paleto ženske uprizoriti v eni predstavi. Ne, zato ampak, rabiš cilje življenje, pa ponavadi svoje. Še vedno ne razumeš. Če baletka ali če ni. In enostavno smo hoteli malo se dotakniti teh enostavno stereotipov žensk. No, naslov tega dela je She's Missing, pogrešana. Je to že ves čas ali samo za ta, tako stvar postavljena in poimenovana samo za ljubljanski primer? Je to sploh prvič? Ne, kaj prvič? Ta postavitev? To je krstna izvedba za ljubljanski balet. Se pravi, to bo prvič izvedeno, to je bilo napravljeno zdaj v zadnjih, vsega skupaj s prejšnjo sezono, dveh mesecih za naše ljubljanske plesavke. Aha, posebej, skratka, take postavitve tega komada še nikjer na svetu ni bilo. Se pravi, to bo prvič jutri zvečer. Krstna svetovna temera. Točno tako. Kaj se pa naslova tiče, je pa pravzaprav to, ni da pogrešamo žensko, ampak pogrešamo en individualizem. Enostavno, koreografi je to tako... Ki pa je ženskega spola lahko. Ali moškega, to čisto vseeno, ampak enostavno, ker drugi del je že bil izveden pred 30 leti in tam nismo mogli nič spreminjati. Razumem. Pri tej krstni izvedbi smo se pa lahko dotaknili svojih lastnih želj in izkušenj. To, kar sem hotel povedati, je, da enostavno ta današnja konformnost, enostavno masa ljudi, ki enostavno korakajo skupaj, in koreograf pač malo pogreša ta individualizem. Zato se pač vsakega, kot rečeno že dvakrat, stereotipa ženskega lika loti posebej in pač pokaže, da pravzaprav je vsak posebej zelo važen in zelo pomemben in vredno obstoja in ne, da kot ena množica korakamo naprej. Koliko časa ste postavljali, koliko časa ste vadili? Kot rečeno, ne cele dve sezone, ampak začeli smo že v prejšnji. Je naporno, ne? Zelo, kot rečeno, to so gibi, ki jih tudi profesionalne balerine še niso izvajale. Predno zaključimo tale prvi del, gospod Jašo Trin, v jutranji oddaji v kulturi, tako lahko rečeva, Radija Kaos, v petek dopoldne, pred premiero baleta In in Yang, ki seveda ne bo na opernem odru. Tam je zdaj velika luknja. Tam je, če bo še deževalo, sploh ne bi bilo mogoče. Razen, če ne bi bil ples na vodi. Ne? Točno tako. No, to se še ni še spomnil, mogoče še mogoče naslednjič. Ne, mogoče dopolnijo projekt prenova ljubljanske opere, ampak tisto, kar seveda želim sporočiti poslušalkom, poslušalcem, je, da je opera v tej sezoni zastavila svoje delo, svoj repertoar z enim skupnim slovom, z vprašanjem pravzaprav, kje je opera? Ne? V saj 9 svetovnih, če ne 11 jezikih. Ne? In če bi vprašali, kje je opera danes v Ljubljani, vas, ki živite od opernega dela, ki operno delo delate, ki delate baletno delo, kako bi odgovorili? Rekel bi vse povsod, ker pravzaprav moja glavna naloga, ki sem si jo sam zadal v tem času umetniškega vodstva, ko nimamo matične hiše, je, da ostajamo prisotni. Moramo ostati prisotni in pri Ljubljančanom in Ljubljančankami, v celotni Sloveniji in pa tudi v svetu. Kajti pravzaprav smatram, da je vsaka krizična situacija povod, da mogoče več dosežeš, kot bi v enem normalnem okolju. Lagodju, recimo. Točno tako. In zato tudi vsi ti tuji jeziki, kajti v tem času, ko smo brez matičnega odra, bomo imeli tudi gostovanja, ki jih do sedaj ljubljanski balet še ni imel in zato bi tudi malo internacionalizirali rad pač slovensko umetnost. Razumem, ja. To je hkrati tudi spoštovane in spoštovane vprašanje, drugo degradno vprašanje za vas, za drugi dve vstopnici, za balet, ki ima premiero jutri, skratka, kje je opera? To predstavo In in Yang boste pa postavili seveda v Cankarjevem domu, enem od rezervnih prizorišč, ker dokaj precej izkoriščenih, ne? Jasno, dokler nimamo matičnega odra, bomo izvajali predstave v Cankarjevem domu, v Linhartovi dvorani in pa tudi v Galusovi dvorani.
sodelujemo ogromno z Mariborsko hišo. In na gospodarskem razstavišču smo že lansko sezono, jaz smatram, kar precej uspešno odprli pravzaprav našo matično rezervo, rezervno lokacijo, kjer smo izredno lepo, mislim, uredili skupaj z gospodarskim razstaviščem eno halo v kar precej lepo gledališče. Pravzaprav gibljiv, ne, postavljiv in odr, tisto halo so kar lepo večnamensko pripravili. Ne? Zelo, jaz mislim, ker mogoče so ljudje vedno navajeni teh klasičnih gledališč, ampak jaz recimo v Amsterdamu plesal v zelo modernem gledališču, kjer je opera in balet konstantno noter. Se pravi, ne pomeni, da operna hiša je samo v teh baročnih, klasičnih hišah. Razumem, ja, da mora biti vse v pol krogu in skratka vse z tako postavitvijo, kot smo jo... Recimo... Pač tem šnikšnakom, z lučkami in tak dalje. To je čisto normalno. Vse recimo Galusova dvorana Lihantova tudi ni baročno, klasično gledališče. Pa je zelo lepo. No, mene je akustično sicer ne tako zelo, ampak tudi balet ima lahko tam na gospodarcu mečkem problemov, ker je odr vendarle drugačen, se čuti, ne. Jame ni, ne. Orkestrska ampak jama. Zato je pač odr toliko dvignjen, da ima orkester prostor. Hotel sem sam pohvaliti to rešitev toliko, ker je pa zelo komod, če rečem grdo po slovensko, sedet. Ne? Čisto drugače kot v operi sicer, dokler je sedežni red. Ja, pa tudi bi mogoče izpostavil, da imamo izredno velik odr, ki ga nažalost tudi v prihodnosti v operni hiši ne bomo imeli. Vse so stvari kulturno zaščitene. Ja, seveda. Kulturna dediščina. Tako da imajo tu plesalci res možnost, kot smo že rekli, se raznesti na odru. Zamahen, in, ne. In ne paziti, da za svojo diagonalo, ki jo imajo po koreografiji, ne pridejo do konca in se morajo bremzati. Ja, Šutrink je naš gost v tem petkovem dopodnevu, zgodnem dopodnevu za umetnike performere sploh. Bo z menoj nadaljeval pogovor čez nekaj trenutkov, ko bova prav na kratko še predstavila Troy Game, zadnji del tega dvodelnega, dvodelne predstave jutrišnje premiere. Tema petkovega dopodneva na Radio Kaos je balet. Premierna predstava, baletni večer, Yin in Yang. Zakaj? A se vam tudi zgodi, gospod Jašutrin, da to včasih zamešate. Kaj je prej, Yang ali je potem Yin? In potem misliš, da je Yin in Yang? Ne, najprej je Yin in potem je Yang, ampak v tem je bistvo, da je čisto vse eno. Aha, stvar je vrteča, vrti se. Obe polovice so enakovredni, obe dve polovici predstavljata pravzaprav obe dve strani, kot so prej rekla, za to majhno pikico v večji barvi noter. In tako da je v bistvu čisto eno, kaj je na začetku. Na koncu, oziroma na drugem delu tega večera je pa Troy Game. To je pravzaprav balet, za katerega, kot vem, je potrebno kar nekaj atletskih sposobnosti. Kar precej. To je balet, ki je bil premierno izveden v Liverpoolu pred 30 leti že. In je v teh 30 letih postal najbolj izveden balet današnjega časa, se pravi moderni balet. Koreograf je Robert North, ki je v svetovni literaturi baleta zelo znan. Je bil direktor na Škotskem, v Italiji, trenutno je v Nemčiji, tako da je res za svojimi baleti prepotoval cel svet in ga tudi vse posod poznajo. V bistvu je batukada, je glasbena zvrst, neka podzvrst sambe, ne, pravzaprav. Se pravi, da je to izjemno ritmična zadeva. To je v bistvu samo ritem. Samo ritem. To so samo bobni. Bob Downs je še v začetku predstave napravil shadowboxing, kar ni brazilska batukada, ampak je še vedno v tem stilu, se pravi, ni tako kot v prvem delu elektronska glasba in Bach. Tu je glasba enotna cel čas. Je pa ta batukada samo ritmska. Seveda močan afriški pliv, kar se razume. Ne? Jasno. To je recimo... In izvaja se striktno v ansamblu, ne, se pravi, več tokalcev skupaj. Ne. Več tokalcev, prekašen spač. Kako ste v tem primeru, jih postavili so na odru ali so spodaj v... Na CD.
Vse plešete na predvajano glasbo? V drugem delu. V prvem delu pa je jasno elektronska glasba predvajana iz CD-ja, uh-huh. Klavir pa solistično izvaja pianistka Irina Milivojevič na odru. Je sicer nenavadno, da se recimo, vse lahko rečeva črnske, ne? To je glasba, ki je vendarle prišla iz Afrike. Uh-huh. Robert North, ki je pravzaprav Američan iz Južne Karoline. Ne? Ja, ampak mislim, če greste na to črnski sužnji in tako dalje, to je prvič preteklost in drugič je on toliko svetovljan, kot rečeno. Študira v Angliji. Študira v Angliji, začel svojo kariero v Angliji, da jaz mislim, da tu neke povezave ne smemo iskati. Še to mi povejte, kakšna je razlika, recimo tukaj v podatkih za to predstavo ste posebej objavili koreograf Robert North, koreografska postavitev Rosella Capriola. Uh-huh. V čem je bistvena razlika? Razlika je samo ta, da je Robert North že imel druge obveze. Aha. In žal ni imel časa osebno pripraviti svoj balet, je pa Rosella Capriola njegova osebna asistentka in je tudi že drugod predala enostavno njegovo koreografijo in je ona trenutno pač odgovorna, da se predstava izvede tako, kot je bila koreografirana. Zasedba je tudi tukaj, lahko rečemo, kar množična. Ne? Uh-huh. Tudi enakovredne vloge. Ste, glede na to, da je recimo so se vsi domači nastopajoči ali je tudi kaj gostov? Ne, v tem večeru so samo domači. Samo domači. To bom rekel, če rečeva, vse smo že videli. Barboja, ja. Pa Dorčevskega, pa Cušlaga in tako naprej se najbrž Guština, recimo še koga. Ne? Postavitve napravili seveda tudi v alternaciji. Ne? Jasno. Uh-huh. Baleta ni brez dvojnih zased, ne? Brez dvojnih vsekakor, ponavadi tudi brez trojnih, ne? Uh-huh. Saj, kot so že prej rekla, poškodbe so na dnevnem redu, tako kot pri športnikih, to je zelo fizično delo, ki ga opravljamo in predstava pa ne sme odpad zaradi tega. Nikoli si nisem znal dobro predstavljati, kaj pravzaprav pomeni v baletu inspicient. Inspicient je pravzaprav v toku predstava glavna oseba. On je stage manager, se to v tujini reče. On je vezna točka med vsemi, med tehničnim osebjem, plesavci. On je v bistvu ta, ki je odgovoren, da vse teče tako, kot mora. Prav lepa hvala za ta pojasnila, za predstavitev zanimive predstave. Jaz mislim, da je prav, da za konec povabiva vse naše poslušalke in poslušalce, da si to predstavo, prvo baletno v tej sezoni Ljubljanske opere, na nedomačem odru, ampak vendarle na odru Cankarjevega doma z Unlinhartove dvorane, tako rekoč blizu, ja, povsem blizu, ogledajo. To dopoldne velja seveda povabilo, da se nam odzovete z vprašanji prek SMS-ov, lahko tudi seveda mailov in na telefon. Vprašanji nagradni za po dve vstopnici sta, ne jih ponovim, kje je opera. Vprašanje je tako široko, da je skoraj gotovo sem in tja kdo, ki bo znal odgovoriti na vsaj recimo en del tega vprašanja. In seveda drugo vprašanje je, kako se ta prva baletna predstava imenuje. Kakšen naslov te baletne predstave, katere premiera bo jutri zvečer na odru Linhartove dvorane Cankarjevega doma. Gospod Jaš Votrin, jaz vam želim seveda odličen uspeh. Ja. Ne smem reči hvala, ampak bože. Ja, bože, bomo naredili, ne? Tako že to isto, ne? Ja. Kot v gledališčih, ne? Naprej se nič ne hvali, pečemo se popluva, ne? Kako že to. Ja. Vam želim, da bi dobro in lepo odplesali in seveda morda prav kmalo znova nasvidenje v našem studiju. Nasvidenje. Srečno.